Hej, folk! Preden gremo na video, je tu en od mojih najbolj zvestih sponzorjev vseh časov, Ubi. November je in vsi vemo, kaj to pomeni. Ne da se delati. Okej, ja, to, ampak tudi, da je tukaj črni petek. In zato so tudi pri Uviju rekli, da bojo dali popuste na vse. Miške, tipkovnice, slušalke, to masažno pištolo. Ja, za rame masirati jo punce kupujejo, ja, sigurno. Potem ta stol, ki ga imam jaz, je zdaj skupaj s kodo znižan pod 200 evrov. Manj kot 200 evrov za moj stol in glejte, jaz ga imam zdaj že 5 let ali koliko in še vedno je stol. Pa še miza je trenutno znižana na pod 150 evrov, tako da, če kdo hoče, si lahko vzame kar cel komplet. Tako da, hvala Uvi za vsa ta leta podpore, finančne in klasične. Link do vseh popustov je v opisu, mi pa pejmo kar na video. Zadnje čase namreč kar ne morem verjeti, koliko sem padel v delanje AI komadov. To je v zelo kratkem času postal en od mojih najljubših hobijev in ne morem jih nehati delati. To je več ali manj edina glasba, ki jo sploh še uporabljam. Če hočem dati kakšen komad v video, sploh več ne iščem na netu, ampak si ga grem zgenerirati. To, kar ste poslušali zdaj med oglasom, na primer, to je bilo vse AI. Pri Uvi dobiš vse, kar si želiš. Tipkovnico, slušalke in pa tudi miš. Za Roast Ligo sem naredil glasbo z AI vse. In seveda, ker sem rad malo hecen, ni trajalo dolgo, preden sem rekel, tle bi se dano niti kaj smešnega. Tako da, glede na to, da smo meseca novembra, se mi je zdelo primerno začeti kar s tem. Nova mečo za leto, 2015 pa na žalost, še o tem ne morem govoriti. Pa bo več denarja za to. Na žalost o tem še ne morem govoriti. Zakaj pa je to nerealno recimo v letu 2014? Zaradi tega, ker je november, november je ne. Se sredstve ne da nekako? Ne, ne da se delat november je. Dame in gospodje, mislim, da ima mesec november novo himno. Potem ful nastavno je delati priredbe že obstoječih komadov, samo vzameš besedilo, daš notri, izbereš stil in... Ježek teka, teka, in se koteli jabolka in hruške, nabadati hiti. Jabolka in hruške, nabadati hiti. Ulčak je kot metuljček, je kot metuljček sredi trav. Ko bo zrastel ta mali lulčak, postal bo velik kot Triglav. Jaz ne vem, kako se še nobeni metalci v Sloveniji niso spomnili tega posnet drugače. Napisati diss track za nekoga še nikoli ni bilo tako lahko kot zdaj. Tega sem spisal za Boruta, unega, ki je šlogal v imenih v tako petih minutah. Zavit v megli je Borut, samca živel, saj ni vedel nekam in niti s kom. V tako gosto meglo se je odel, da mu ni pomagal niti metronom. Pa ne rabi biti niti diss track, lahko napišeš komad, ki je dejansko poklon nekomu. Trikrat lahko ugibate, na koga sem jaz prvega pomislil za kaj takega. Babdek, babdek, on je samo en, od pekafi dva metra, on je fenomen. Speče meso na toči cviček in nareže edamec. Krr, to je Aleš Babdek, on je alfa samec. Če vprašate mene, boljši komad sem naredil za Bautka, kot si ga naredil sam. En zabaven trik, ki ga lahko narediš, je tudi, da si izbereš nekega ustvarjalca in probaš narediti nek komad v njegovem stilu. Če recimo Tomek ful dolgo ne bi že nič objavil, lahko napišeš svoj Tomek komad.
Zbudo sem se zjutra in v špegu se pogledo, kak sem pune lačen, da bom zajtrk si naredo. Fak, to je v bistvu ful dobro besedilo, hitro ga napišem in naredim si kosilo. Tomek ciga kaga, vsaka rima zmaga, nimam več smeti, ker odnesla jih je snaga. Rad za dela gaga, a ob kleti mi je vlaga, če je bejba naga, to bo pune čaga. Ampak najbolj zabavna stvar pa mi je po moje še vedno delati neke personalizirane komade. Recimo, imam enega kolega, ki mu pravimo Felice. Kje si Felice, legenda? Je tudi že nastopal z mano v par skečih za Godlerja. No, in ko smo bili mlajši, smo se spomnili za njega neko pesmico Felice the Magic Miner. Neka glupa pesmica Felice the Magic Miner with his magic hammer. No in hvala AI tehnologiji, lahko zdaj naredim to. Pol, zadnjič, ko sem bil v trgovini, mi je šlo malo na živce, da so že povsod obešene lučke in dekoracije za novo leto, čeprav smo komaj novembra, kar mi je seveda dalo to idejo. Spet so obesili lučke, lučke, in to jebenega novembra, embra. Zato na glas sem zavrisku isku, da jim jebem. Vse po fucking spisku. Ampak po moje sem se še najbolj pa potrudil za to naslednjo pesem. Inspiracijo pa sem dobil od tega, da je ta vikend po Sloveniji snežilo in da to vsako leto nekoga totalno preseneti. Padel je mrak in zunaj mraz je spet. Jaz pa tu sam v avto sem ujet. Ker snežinke bele so prekrile breg, dar si je pa spet preseneti v sneg. Oči so utrujene, namrščene so obrvi, že dve ure vozim po autocesti u prvi. Oj, prokleti dars, da im jebem sunce milo, jak dobi si mislu da po zimi bo snežilo. Kako po vseh teh letih še vedno ne vejo, da nismo postavili žice na snežno mejo. Kako še niste videli snega, fucking diletanti, kdo vodi to podjetje, afriški imigranti. Padel je mrak in zunaj mraz je spet, jaz pa tu sam u autu sem ujet. Ker snežinke bele so prekrile breg, dar si je pa spet preseneti u sneg. Moram priznati, da kar me zaenkrat najbolj moti pri temu AI-ju, je to, da ne zna izgovoriti L po slovensko. Ampak dela bolj ta južni, trdi L, ker pač je več takih komadov od zunaj in se iz tega zgleda učil. No, ampak z malo iznajdljivosti se lahko tudi to manjšo pomanjkljivost uporabi sebi vprid. Presnove, presnove, kva mi manjka, mogoče parka, mogoče banka, dva nova avta, vila in bazen, ona je fenomen. Hočem bit njen, samo na noče z mano pravda nisem za njo. Ona noče z mano, bejva na kavo, sem si ga lagano, sem si ga lagano. Rečte kar hočete, meni je boljši od originala. Pač neverjetno mi je, koliko je generativni AI napredoval v zadnje čase. Tega iskreno še sam nisem pričakoval, pa sem se ukvarjal z umetno inteligenco na faksu. Jaz sem mislil, da bomo ful prej imeli samo vozeče avte ali kaj takega.
Dobesedno je res to, kar se folk zajebava po netu, da namesto, da bi avtomatizirali ta dolgčas opravila, da se lahko mi ukvarjamo z umetnostjo, smo avtomatizirali umetnost, da se mi lahko ukvarjamo z dolgčas opravili. Mislim, malo nenavadno, ne bom rekel, ampak glejte, pri vsakem napredku so plus in minusi. No in to je to za danes, ampak moram priznati, te komadi me res ful zabavajo. Tako da po moje bom naredil še kakšen video temu, in če hočete, mi lahko dol v komentarje napišite kakšen predlog, o čemu naj napišem komade. Lahko je kaj smešnega, lahko je kaj resnega, glejte, nima veze, ker te stvari so vedno ful žurka zapisati. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč, in naročite se na ta kanal, ker zdaj za Black Friday je zastonj! Ajde, folk, čau! Bi te najrajši ugriznu v koleno in ko voham, to traja.